Pozdravljeni. Izbris najhitrejšega časa Maxu Verstappenu na veliki nagradi Portugalske je lahko sprožil zanimiv primer. Seveda, bilo je vse legalno, a malo je manjkalo, da ne bi bilo. Marsikdo izmed vas je lahko zasledil v raznih virih, ki se ukvarjajo s Formulo 1, da je Helmut Marko polemičen. In seveda Helmut Marko je pogostokrat polemičen. A tokrat pravi, da mu ni jasno, kakšna je politika Formule 1 glede tistega zapuščanja same proge. In tu mu moram vsaj deloma dati tudi prav. Namreč ugotovili smo že od začetka sezone, da vodja dirke Michael Masi pogostokrat zamenja mnenje. In Max Verstappen je do sedaj na 3 dirkah se že 2-krat opekel z odločitvami, ki so bile vse prej kot jasne. Seveda, da ne bo polemik, njegova kazen na veliki nagradi Portugalske je legalna in skladna s pravili. Glede skladnosti s pravilnikom bomo govorili kasneje. Razumeti moramo, da Michael Masi že na prvi dirki je v svojih navodilih nekaj zapisal, a nato sredi dirke malce zamenjal mnenje. Nato smo videli na veliki nagradi Emilia Romagna drugačna navodila in tu na veliki nagradi Portugalske smo bili tik pred fenomenalno zmedo. Zopet dokaz, da Michael Masi ni preveč vešč pravil Formule 1 in ne obvlada tistega mesta, ki ga zaseda. In kolikor vam je znano, sem pogosto kritičen do njega. In ker gre za izjemno pomembno osebo, je treba te moje kritike tudi argumentirati. In začeli bomo pravzaprav s tem, kaj je Michael Masi zapisal v svojih navodilih. Navodila direktorja dirke so izjemno pomemben dokument. Določajo vse tiste prepovedi, opozorila in informacije, ki niso zajete v samem pravilniku, so specifične za vsako dirko. In notri imamo malo da ne vse. Od tistega, kak je minimalni predpisan tlak v pneumatikah, kako je razporeditev boksov po pit laneu, kdaj so novinarske konference, do tega, kje bodo gledali komisarji, če bo nekdo zapustil progo. Nekaj, kar je izjemnega pomena, smo videli na prvih 3 dirkah. In Michael Masi je svoja navodila izdal zgodaj, tako kot je prav. 29. aprila smo ob 11:18 lahko prebrali dokument številka 3 velike nagrade Portugalske. In seveda, vkolikor komu ni znano, za vsako veliko nagrado si vsi dokumenti sledijo, kar se tiče številk. Višja kot je številka, pozneje je bil izdan določen dokument. In v tem prvem dokumentu, prvih navodilah Michaela Masija lahko preberemo, da kar se tiče tistih omejitev na progi, bodo striktno kontrolirali 1., 4. in 15. ovinek. In v dokumentu je jasno zapisano, kolikor bo kdo zapustil progo na tistih določenih mestih, bo na prostih treningih in kvalifikacijah sledil izbris časa, vkolikor bo 3-krat to storil na dirki, bo opozorjen, vkolikor bo nadaljeval, bodo njegovo početje javili komisarjem. In mislim, da tu absolutno ni nobenega dvoma. Podobno smo videli na veliki nagradi Emilia Romagna in videli smo tudi, da Yuki Tsunoda je bil kaznovan skladno z navodili. Težave nastanejo malce kasneje. Namreč Michael Masi ni bil zadovoljen s svojimi navodili. 30. aprila je izdal popravek. Ura je bila 10:35, dokument številka 7. Namreč tam za 4. ovinkom se je znašel nov člen, kjer je Michael Masi napisal, da
peti ovinek bo tudi v tisti skupini. In namreč, ukolikor bo voznik zapustil robnik petega ovinka, se bo štelo, da je izven proge. Vse v redu in prav, le da v tistem členu niso zapisane nobene sankcije. V prejšnji ediciji smo lepo videli, da je razložil, kaj sledi, ukolikor nekdo stori prekršek. Tu na petem ovinku je samo določilo, kdaj je bolid izven proge. In kot dobro veste, v formuli 1 ni izrecno prepovedano, če nekdo gre izven proge. A zadeva se začne komplicirati pri drugem popravku navodil vodja dirke oziroma tretji izdaji tega pisma. 1. maja ob 8:57 vidimo tisto končno verzijo. Tu je Mihael Masi praktično naredil nekaj, za kar mora biti hvaležen komisarjem, da mu niso sledili. Namreč, peti ovinek je iz tistega mesta na začetku člena premaknil na dno, dodal mu je 14. ovinek s podobno razlago in zraven dodal sankcije. Povedal je, da vozniki, ukolikor bodo se prekršili na teh dveh ovinkih, bodo morali upoštevati tisto, kar piše v športnem pravilniku Formula 1, 27. člen, 3. točka. In to je nam dobro znana točka, kjer lepo piše, da vozniki se morajo truditi voziti po progi, ukolikor jo zapustijo, se morajo varno vrniti na njo in ne smejo pridobiti trajne prednosti. Seveda, nič novega. Težava se je zgodila na dirki. Spomnil bi vas rad, da so komisarji brisali čas Maxu Verstappenu, zato ni dosegel najhitrejšega kroga in posledično ni dobil točke. Marsikdo od vas se bo sedaj spraševal, kaj je tu narobe. To, da športni pravilnik med samo dirko sploh ne predvideva sankcije, da bi komu brisali čas. Sankcije so določene v 36. členu, 3. točka. Imajo opomin, 5 sekund kazni, 10 sekund kazni, vožnjo skozi pit lane in stop and go 10 sekund. Brisanja časa ni. A verjetno Mihaelu Masiju to ni jasno. In sedaj bomo razumeli lahko modrost komisarjev na dirki Velike nagrade Portugalske. Požvižgali so se na navodila Mihaela Masija in tiste, ki so storili prekršek, so sankcionirali po športnem kodeksu FIE. Kot sem povedal, tudi v športnem kodeksu FIE so kazni določene izjemno široko. Lahko brišejo čas, lahko dajo 5 sekund kazni, 10 sekund kazni, celo denarno kazen. Vse, kakor si zamisli določen komisar. In tu so se obesili na dodatek L, poglavje 4, člen 2c. In ta člen je dobesedno enak tistemu, kar piše v športnem pravilniku, kar je nekako logično. A vseeno, ukolikor bi kaznovali po športnem pravilniku, ne bi smeli brisati časa, ampak bi primorani bili dati Maxu Verstappenu na primer 5 sekund kazni. Ker so uporabljali kodeks, so lahko izbirali, katera sankcija je bolj primerna. In seveda, gre tu za izrecno pohvalo komisarjem in za izrecno grajo Mihaelu Masiju. Sam nisem razumel, kaj je hotel doseči s tem, da je praktično zaukazal uporabo športnega pravilnika. Je morda hotel, da bi Max Verstappen s tistim ponesrečenim poizkusom izgubil drugo mesto? Upam, da ne. A zopet primer Formule 1, kako nekateri resno ne obvladajo svojega položaja in kako mi, navdušenci, se moramo malce poglobiti tudi v pravilnike. Potrebno je prebrati določene dokumente in razumeti, kaj se je pravzaprav zgodilo. In seveda, Max Verstappen je naredil napako.
dobil je ustrezno kazen, a vodstvo dirke je zopet dokazalo, da ne obvladuje svojega položaja. Na srečo se je vse končalo, recimo temu, legalno. Hvala za vašo pozornost in seveda nasvidenje.